kako si pa ti predstavljaš živeti potem z nekom v zakonu in imeti otroke, ki bodo otroci potem, ki jim bodo... Jaz sem ponosna. Ne, ki jim bodo otrokom v šoli, po vrtcu povedali, tvoja mati je bila pa taka, pa taka, pa ne, ta ni res. In tako. Le, jaz, ne, povedala? Ni res. Jaz sem imela oddajo in slučajno so me dal na frizersko šolo. Profesor je dal mojo oddajo in je rekel učencem, poglejte si oddajo za tojo. To pomeni, da sploh ni tako, kar ljudje govorijo in eno in isto, mislim, noče, da grem, da me pustijo naprej, tudi če sem to naredila. Sploh ni res, zato ker... Odgovori mi, kako boš otrokom to potolmačila, da sem to leta in leta počela, sem to zakaj si počela. Na mene, zato ker, ko grem po cesti, noben ne reče, da sem nič grdga. In jaz ne vidim tle nobenega problema, resno. Vsi me imajo radi, kamer grem. Jaz grem navadna ven in noben ne reče, glej, to je una, nikjer. V bistvu, tok časa, ko to delam, tega nisem slišala in to je ful pomembno za mene, zato ker delam profesionalno, ne? Jaz sem plačena in to je to. Si pa, še vedno. Jaz sem, lej, ja. S tem obrazom sem postala tako znana, zakaj bi jaz se sramovala, česa? Jaz sem tako ponosna, da se nisem pričakovala, da bom tako naredila. No, zdaj, če bi jaz vse poslušala vaše mnenje in od drugih, bi se kar lahko odrezala glavo. Ampak ne, ker sem močna... Ne odrezala glavo. Ampak ker sem močna oseba in znam razmišljati sama sabo, doskrat si mislim, zakaj so ljudje taki in doskrat mi ni bilo jasno, ampak pač ljubosumni so bili. Ena uspešna ženska in kaj je zgodilo naredi? Nič. In še vedno sem. Takoj za Tino Maze je na to. Tako, ja, niste vedeli, res je, odkar so mi videli in... Jaz sem res ponosna, sploh ne vem, zakaj bi se mogla tako skrivati pa to. Če se mi treba skrivati, sam povej mi... Jaz sem sam povedala javno in zdaj kaj je zdaj narobe, nič. In še vedno grem naprej. Sploh nič nisem naredila grdega in še nagrade sem dobila, ful denarja sem zaslužila, zaradi tega, ker je prišla ta punca, kakor vidite se, on tak. Kaj imate pred sabo, res je. Še z Marijanco sem, posod sem uspela, zdaj sploh ne vidim point, kaj je tle narobe. Ker ni nič narobe. Jaz sem lahko isto uspešna, kakor vi v vašem poklicu. In sem... Ne, jaz ne rečem, da je narobe. Ti te jemlješ profesionalno. Že s tem, ne? Ampak pač zbrali so me. Ampak to je določeno obdobje, a ne? In si verjetno si pa želiš potem ustvariti neko družinsko življenje. Jaz bi že lahko imela vse to, pa so me zbrali za to, kar jim zdaj vidijo. No, mislim, jaz bi že lahko vse imela, pa... Pa misliš, im je družina potem? Absolutno, zdaj, ko bom dobila nekoga, da ima denarja, meni... A tebi samo denar pomeni vse? Denar, pezem pa seks, ja, brez denarja ne moraš iti niti v spiše. Vem, ampak, veš, zelo pomembni so. Ja, res je, no! Nisem nora na denar, ampak denar je danes dost pomemben. Posebno, ko se ta evro. Absolutno, da je tako, no. Pač, se preživljam samo, valjda, da vem, no. Tako da je pomembno, vse je pomembno, no, le, brez ljubezni ne moraš biti, brez seksa, brez službe, brez prijateljev. Jaz rabim vse. Sta pa bile malo skregane, vidve z Santano, ne? Mislim skregane, jaz moram, le, mene novinari kliče za vsako stvar. Jaz moram povedati mojega mnenja, kaj ne zdaj rečem, zdaj pa nič ne vem, nisem bila tam, če sem bila na sejmu. Ja. To je moje mišljenje. Zdaj, če oni pišejo, kar jaz rečem, res nisem kriva, da toliko si vsi želijo te moje intervjuje. To povem in pa jaz si tudi kdaj preberem, pa si mislim, kako je smešno vse skupaj, ampak kaj naj jaz naredim, če sem, razumeš, jih zanimajo pač moji intervjuje, jaz ne vem kaj. Zdaj sta v dobrih odnosih? Nikoli so bile skregane. Se še kaj drugega na svetu, ne? Dost stvari so. Ja. Seks manjka, veš? Ja. V Sloveniji pa sploh, zato ker je, nič se ne dogaja, no. Zdaj trenutno je res tako vse. Mislim, da bo zavrteli en film, taki, ste pripravljeni na to? A takrat me je treba več zdravljena. Tudi ona bo šla. Mislim, ja. Da bom gledala.